Živjo in lep dobro večer, lep majski večer. Moje ime je Aleš, kar nekaj novih obrazov sem videl danes. Spet pač lepo pozdravljeni v peti izvedbi fotografov v Dnevnika. Danes je z nami Iztok Medja. Njega smo spoznali, koliko je, po 2 mesece nazaj? Ja. Približen. Ja. Tukaj se je oglasil v studiju, rekel nekaj fotk bom pokazal, pokazal je nekaj fotk. Smo rekel, ok, sam še datum se zmenimo, ker tist, kar smo pač videli, je bilo super. Sploh pa tudi zgodba za temu, za temi njegovimi fotografijami. Tako da danes je tema nočna fotografija, noč ima svoja moč. Ja, tako je. In isto, ko nam poskušal pač malo povedati tudi z tistega tehničnega vidika, kako se kaj naredi. Tako da jaz se že veselim in kar prepuščam isto, kot da štarta. Me boš kaj vprašal, kaj veš? O, ja bom, vmes. Sprot. Bom. Ok. Ja, neč, živo, jaz sem Iztok, tako kot me on že predstavil, Iztok Medja. Danes bomo govorili o nočni fotografiji, v bistvu nočno v smislu, ne samo, da se striktno dogaja po noč, ampak v smislu, da so pač časi zaklopa, kamera dosti daljši, se pravi, recimo tam nad 5 sekund. In največ, ker se to zgodi, da se to izvaja pač po noči, ker ni svetlobe. Ko v bistvu sam point je čist isti, kot po dnev, da aparat zariše toliko svetlobe, da se fotka dobro vidi. In ker je pač tema, je čas zaklopa daljši. In to je nekako osnova vsega skrbno. Jaz sem tle pripravil ene par svojih nočnih fotografij. Jih bomo šli čez, sprot bom malo govoril, kako so nastale, kva je kaj vzadju se dogaja, pa če same ene tehnične nastavitve. Če bo pa kaj tazga, pa kar vprašati, tako da ne bo to izpravljalo kaj eno moje predavanje tukaj, ampak ena debata. Tako da, če vam to kakšno svoje izkušnjo na to temo, je lahko moč deli ali pa samo vpraša, kaj je bolj pač, če še kaj ni jasno. Noč, pa kar gremo. To je v bistvu čist super fotka. Ni nekaj posebno, ampak sem rekel, da bom začel znov zato, ko mi je tle prvič v bistvu klapnil, da če daš ti fotično stojalo, če zuni noč in pritisneš na sprožilec, bo pač trajal tistih 30 sekund, da zaradi teme sploh aparat kaj posrka, kaj zariše. In sem si rekel, pismo, čak v teh 30 sekundah imaš caj če kaj narediti, ne. In sem rekel kolegu, nač ti stoj, odpri laptop. In kar je sledil, sem vzel flash čist naročno in šel okoli njega. In pač te zvezde, ki jih vidite v spot, so v bistvu flash, ki sem ga prožil, pa sem laufal okol in prožil flash. In to je v bistvu, ne bom rekel, moja prva, ampak prva taka nočna fotka, ki je nekak milno posvetil. Aha, lahko narediš fotko, imaš pa mišlji cajt, pač karkoli zvajati, svetlavo z enim drugim delom. Oziroma, če poenostavim ali pa skrajšam fotke, fotografije, ne, da se lepše zražam, ki ne bi bila mišljena, da ustavi čas, se pravi ne tako, kot video oziroma film, dodaš koliko nek čas, neko časovno komponento, se pravi v tistem času, ki je zaklop otvrt, se to najbrž razumete, ne pač kamera ima zaklop, ki ga odpre, pade svetlava na senzor, tog časa, ko je otvrt, tog časa svetlava pač pada na senzor, senzor srka svetlava, bi lahko rekel. In
v tem času se lahko zgodi marske, lahko ti storiš marske, lahko se pa zgodi marske. No in to je nekak ena moja prva fotka, tako narejena, nekje na Jančah, na Ljubljani. Mislim, tle lokacija ni to pomembna, tako da ta bi bila uvodna. Nisi pa prvič prijel za fotoaparat? Ne, ne, ne. V bistvu vse skup se je zgodil tako, prvič prijel za fotoaparat. Prvič sem za fotoaparat prijel ene 7 let nazaj, ko sem pač delal kot skiper na luksuznih jahtah. To je bil moj job takrat, ko sem ga pač v njega me potunkal moj oče, če tako rečem, sem že zelo zgodaj začel. In ko sem se pač skozi neki preganjil okoli po takih finih lokacijah s temi jahtami, sicer niso bile moje, dobro jasno, to sem delal pač kot kapetan skipera, kako se reče, upravljalec plovila. In pa se skozi motaš po teh super lokacijah, se rekel, jaz rabim fotoaparat, da to zabeležim. In tako se v bistvu začel. Ampak, ko sem pa sploh tak tehničen tip, pa me zanima vse tisto, kar ni na prvo žogo. Ne. Me pa skozi bolj začel zanimati, ne vem, pač en eksperimentiran, če lahko temo tako rečeš. In zaradi tega sem šel tudi na našo fotografijo. Sem šel, pač me je bolj zanimalo. Delamo pa tudi zato, ker pač, ko si ti na parki cel dan delaš in čez dan imaš njih cajta skakati okolj s tem aparatom, zvečer imaš pa cajt, se parka preveže, ljudje igrajo po svoje, ti imaš čas in greš malo gor in tako nekako me je to ono odpotegnilo. Tako zgodba o začetku, bi rekel, zakaj sem sploh začel fotografirati oziroma si nabavil aparat in tako dalje. Tako da bi šel kar dalje bolj. Tole je fotkan v Kotorju, to je eno mehno mestece v Črni gori. V bistvu, ko je tle zanimiv pa te fotke, mislim, zanimiv iz mojega vidika, zakaj sem to šel izvajati. Tle reče jim s kurzačkom čez, to je pač nek pred enim obzidjem. Tle, sicer ne vidimo, ni v kadru, tukaj le, če vidite kurzo, ja. Tukaj so neke rešetke, ki čez njih prebija svetlove iz ulice v bistvu, ki je dosti močnejša od tele zelene. Mislim, tle izpade zelena, to je tudi zaradi obdelave. In kako je to nastalo? Vse to so taki malo hecni eksperimenti, ampak nastalo je tako, da sem se jaz, recimo, da je, ne vem, če pogledamo, cajt je bil ene, mislim, da je tle ene 15 sekund, čas odprt je zaklada, jaz smo to kar cajt rekel. Sem se postavil tukaj pred rešetke, v tole pozo, ki tle vidite, bil na teh rešetkah, v tej pozi ene, ne vem, 10 sekund, pol pa skočil, hitro sem v kader, pač to sem jaz, ne, to je že očitno. In v bistvu me je takole zajel, malo razmazil, pa malo prosojen ga. To se pravi, spet ta foran je, da ta cajt, ki je zaklop odprt, se lahko zgodi marske, lahko stoviš, lahko se zgodi, ampak to je recimo vzadnje te fotke. Ne. Je pa malo smešno, no. Nima tudi tega, nima ega razloga posebnega, sem je po svoje zanimiva. Pa gremo kar dalje. Ta je že malo bolj zapletena, bi rekel. To je fotka na Budvi. To je ena taka stezica kapela iz te neke glavne plaže na eno stransko plažo. Nastala pa tako. To je v bistvu panorama sestavljena iz treh fotk. Treh ležečih fotk, ne pokončnih. Čas je bil, se pravi, čas za klava je bil cirka, ne, 30 sekund. Pomembno je to, da je bila dosti močna polna luna in posledica je to, v bistvu, da sred noči, ker če bi mi tole gledali s prostim očesom, bi mogoče videli sam horizont tukaj,
pa tlele bi fajn luna prebijala čez oblake, drugega ne bi bil, ampak pač aparat naredi svoje in če se še malo poigraš, vzameš tri fotografije, da pač malo širši kader, nastane tole. Tako da, da se tudi iz nočnih fotk delati v panorame, pa bomo še kakšno videli. Zdaj mi to mogli, kad delaš panoramo, pa iz treh fotk pa nočna, so nastavitve pri vseh treh fotkah fotoaparatu popolnoma enake. Ja, v bistvu so popolnoma enake. Edin, recimo ta del je obrnen bolj proti luni. In luna je v bistvu zelo, zelo močen vir svetlobe. Sploh, če ti, če primeraš to svetlobo, kaj daje luna, s tole, kaj je v bistvu čist v temi. Tako da lahko greš na to foro, da pač je tukaj drugačna nastavitev, pač temnejša, zdaj pa ali bo krajši čas, ali bo višja blenda, se pravi večja številka, manjša blenda. Je pa tudi Photoshop tukaj, ne, oziroma bolj program, je se da zmanjšati pač in to zekvalizirati nekak, da pride nekak isto. Tukaj bi menil še en problem, ki sem že slišal, da ima, da ne vem, kakšni, ki probajo prvič smet. Po noč, ki ti pogledaš skozi pač okolaja, skozi fotič, ne vidiš nič. Lahko ne vidiš niti horizonta, ne vidiš, nimaš kam ustrit in je to lahko kar problem. Ne? Recimo, najboljšem primeru tukaj bi videl sam linijo horizonta, kar ti je že dost, potem se že lahko orientiraš. Če jo ne vidiš, je super med, mislim, prav pride na ta umetni horizont, ki ga danes že imajo vsi aparati. Glede ostrenja je pa tako, da je fajn imeti zmeri kakšno baterijo sabo, ne vem, v tem primeru posvetiš v tole skalo, tukaj je pa to, je pa to, se vse eno v bistvu. Našteleš fokus, lahko tudi autofokus, kar prime, če je da svetlo in imaš v bistvu ostro fotografijo. Kaj pa blenda pa? Zdaj tako, blenda oziroma zaslonka, ne, ne vemo, pravilni, oziroma se slovenski zaražal, F number, tako, pa še, to je pa to. Itak, da bi bilo idealno, da bi bile nastavitve one idealne, pač ISO 100, blenda, dve več, koliko je minimum, 8, 10, da je čim bolj ostro, ampak to bi pa pomenil, tako lahko tudi petka daljše čase, zdaj pa, če si tam z namenom, da boš ne, za neko revijo naredil neko perfektno fotko, tehnično perfektno, se to greš. Jaz sem v bistvu v večini primerov hodil okoli, že tako te ena taka fotka veliko časa zame, zato ker ko začneš, ni prav nastavljen, ni v fokusu, je po strani, ne vem, že samo tako fotko lahko praviš tudi dobre. Zdaj, če bi pa ti hodil še tako, pač v nekih idealnih tehničnih pogojih narediti, bi ti to še več zajedil zelo, tako da če hočeš pač sliko, ki se dobro vidi, pa tudi če je bolj v full size, ne zoomaš, ne vem, jaz imam objektive, zoom objektive, ki imajo pač najnižjo blendo 2.8 oziroma največja zaslonka. Isto v tem primeru se pravi občutljivo senzorja, mislim, da je bila 500 do 800, ne vem točno. To dosti verjamo, to se zelo hitro spremeni, tako da jaz sem kar na najbolj odprte smeri delal, zato da je šlo pač hitreje, tako. Ok, pogremo kar dalje. Strele, to je fotka na Budvi, v bistvu malo stran, kakor prejšnja fotka. Zdaj, po mojem, kdo že tukaj fotko strele, lahko da jih ni. Sam princip je v bistvu čist simpel. Postaviš stojalo, daš aparat gor, odpreš zaklop, lahko daš na funkcijo bulb, se pravi, da držiš sprožilc, imaš daljinca, kakorkoli. Ko vseka strela, zapreš in imaš sliko. Zdaj, tle bi bilo dobro še poštejo, tle se vidi tudi morje, se vidi oblake, tle je že malo temno, se ne vidi.
glede na ta čas, ne, če ne vem, toliko temno, da rabiš ti 30 sekund pri neki blendi, recimo 2.8, pa pri nekmu, pri neki ISO vrednosti, zdaj bom rekel, nabaviti 500. Če hočeš, da se tudi kaj vidi, imaš valjda, boš tega tudi ta čas, ki bo treba. In po streli postiš še odprto, ne, lahko prej testno fotko narediš. Ampak, kaj še tukaj zanimiv, ponovedi mi vidimo eno strelo, pa vidimo pa drugo. Če se po fajn bliska, imaš pa pač odprt. Vsekajo tri strele, sicer ne zgleda lih realno, ampak v bistvu, zakaj bi mogel, ne, fotka bolj že spade. S tremi strelami, kaj z eno, tako da spet tisto, ne. V tem času, ki je zaklop odprt, kar se zgodi, ne se zgodi, in ne bo to na fotki, ne. Tako da, pa ne, še par strel, to je tudi budva. Tlej bi rekel, na temo čist kompozicije, doskrat se bere v temo, uf, visiti horizont, ne. More ti bo vam stekel iz ekrana. Zdaj, zakaj ne, mislim, vse je vam zanimivo. Ja, če ga namirno tako postaviš, pa ti pa tako, da je nenamirno. Ja, ok. Zdaj, če je tist mali, res mogoče mu teče, sam če pa nekak izpade v ravnoteženo, pa je, pa ne bo. Vse to so čisto abstraktne fotke. Sploh mislim, da nočna fotografija prav obogateti se ne da, no, tako da neki naročniki ti ne bojo težili, če je kaj po strani. Gre za čist prosti čas, tako da pač delaš, kar češ. Še malo strel, tukaj so kar štiri, to je v bistvu, to je fotkanje z barke. Zato vidimo, da so tele, se pač se malo razmazali in niso ostri, ker pač barka plava in ni fiksna, ne. Je pa zelo pošteno bliska tukaj, tako da so to štiri na sliki, ne. Ok. No. Gremo kaj dalje, ne. Zdaj, če, ne vem, okay, jaz kar govorim, okay, o strelah, kakšen vprašanje, kdo že po sliku strela, pa ima kaj za dodati, ima kaj popraviti. Ne, ok. To je tudi dosti zanimivo. To je bilo narejen v eni mehni pomarinici Piškera na Kornatih. Fora te fotografije je to, da je v bistvu sestavljena iz sedmih pokončnih, se pravi panorama. Tudi kot zajema, se pravi, če začnemo čist na desni in delamo sedem fotk, je v bistvu skoraj 180 stopinj tukaj. Kaj je bilo tle, kaj sem tle hotel, v bistvu, tle vidimo Mlečno cesto, Milky Way, in se hotel enkrat celo notujeti. Mislim, celo ne moš, ampak kukr se jo vidi na nebo, nekaj se pa pač gre nad tavo, na tvojo glavo. Je v bistvu drugač, kot takole ne gre, ne. Tako da, za to v bistvu panorama pač, da si staviš več fotk in ujameš celo Mlečno cesto. Pa kaj bi še pri teh Mlečnih cestah povedal, sem še to, pogoji za Mlečno cesto ujet, oziroma sploh zvezde, no, so, da je čim manj svetlovnega onesnaženja in to je tlej bilo, ker to je pač na Kornatih, ko je otok dosti oddaljen od celine, mislim celine, pač od obale, tam, ko so večja mesta. Drugo je pa to, da ne sme biti lune, ker luna je spet, tako kot sem že rekel, zelo močen vir svetlobe in v bistvu, če je v kadru ali pa tudi če ni, se toliko reflektira od atmosfere, v bistvu od zraka, tista svetloba, da zatemni zvezde, no? Tako da zaslikati zvezde, na hit povem, ne sme biti na nebu lune, oziroma se boljš vidjela toliko o zvezdah. A si tle naštudiral kompozicijo, tako da se Milky Way tam na tist mest zaključuje tisto svetlobo? Ja, ok, si opazil to, ja. To je pač en tak kreativni zaključek, bom rekel, to sem spet jaz. Pa ne, da tokrat sebe slikam, ampak enostavno ista zgodba, ki prej cel dan delaš, se nek prevežil s barko,
folk ti da mir, greš lahko ven na večerjo in en krok in jaz sem ta krok izkoristil za slikanje. In drugega nimaš sred tega otoka ko sebe in če me že stojala, pač nekaj tle postaviš. In zdaj ne vem, a ima to ni globe po mene, nima pač malo bolj zanimivo. Pa še tle eno sem skril še en flash, ga dal na remote, tako da malo pač ne vem, recimo, da tukaj ven prvnica to in gre v tole, pač to je bila nekak ideja, no. Pač. Ja. Gremo kar dalje. Aha, to je v bistvu Budva. Sam na drugo stran, ko sem prej kazal tisto panoramo, v bistvu v drugo smer, proti Budvi, tle bil. Nekaj se mu zgodil. Aha. Se mu zgodil, ja, se že ne znam. Tle bi omenil White Balance, ki je dosti hladnejši, kakor je realno, da je spadlo tako, pač, ni lih realna svetloba, ne, ampak, ne vem, po mojem nekako sede na tej fotografiji. Drugo, kar bi pa omenil, ki smo že prej videli pri tisti panorami, je pa tole uplinjeno morje, oziroma megleno. To ni nobena megla, to je pač spet zaradi dolgega časa zaklopa, se pač more pljuska in peni in se tako zariše in izpade, kada je pač neka meglica nad morjem. Je pa to čist posledica pljuskanja morja. In ne vem, če bo takdaj tle po Jadranu probavali s tako fotografijo, da se čim bolj vidi ta meglica. Se pravi, blka je razburkano morje, blka vbuta v te skale, več pomegle. In na Jadranu najboljš to izvesti spet, ker je polna luna, zato da imamo dosti močno svetlovo, ker tle ni šans, da bi mi kaj osvetljevali s čimarkoli. Drug pogoj je pa, da imamo velike valove, zato da je pa čim bolj razburkano morje in na Jadranu najbolj primeren veter, zato bi bil jugo, ker pač Jadran, veste, kako je postavljen in jugo v bistvu nabija razvije čez cel Jadran po dolžini take zelo dolge, močne valove, ki se v bistvu ima zelo dolga amplituda in kad pridejo do obale, to pač se pojavlja zelo močno pluskanje, tako da lahko tudi malo naprej načrtuješ, če veš, ne vem, da je pihala burja tri dni, pa se umiri skoraj verjetno, pa ali ne pet dni juga, to se dostikrat zgodi in jugo je kar primeren na Jadranu, ne. Na kakšnih drugih morjih. Maestral se vredno miri ponovat, ne? Maestral se miri, maestral je dnevni veter, pač ki piha, zato ker je kopno bolj toplo kot morje. In v bistvu zgonski veter piha na gor proti obali, zvečer se umiri. Jugo pa, ker veš, da če bo tudi kaj pade jugo, ne, temo rečemo mrtvo morje, še zmeri dosti morje, da pač dosti morje, to je tako, že bo dosti razburkano morje, ne, tako, da naredi močne valove, tako, tako da, evo, zgodba v zadju tle je pač juga. A še je White Balance? Zdaj, a ja, ja, v bistvu, zdaj Kelvin, ne vem, koliko je tle, bi mogel prav gledati, ampak jaz dam pri tajih slikah, ali dam na avtomatiko, ker pri teh fotkah, ne vem, če mi slikamo v studiju nek fotomodel, nek obraz, ki je res zelo pomemben v White Balance, da je čisto nula zadeti, to mi je važno. Tle bo v bistvu dosti eksperimentalno in obdelavo in vse skrat, tako da jaz dam na avtomatiko, lahko pa tudi pač te nove aparati imajo že live view toliko sposoben, da v bistvu, če ti čez pogledaš, vidiš že nek približek, kakšen white balance ima in ga pač tako zbere. Sicer pri nočnih je to težko, ker ti on takoj našopa in iso in vse, da sploh kaj vidi čez live view, ampak no, da skrajšam, pač pri obdelavi zahladiš white balance in pride tole, no. Drugače pa ne vem, te avtomatike so vsi toliko bojijo, kakor ja, če si pa hud, pa ne smeš na avtomatiko fotkati, kar ni res, ne.
nek dober aparat, je tudi zato dober, ker ima tudi dobre procesore in svoje oči noter in kar dosti dane, no, tako da. Klej, mislim, da je bilo kar na, pač na avtomatiko, posle ga pa zahladil. Je pa, se to bom kasneje omenil, se vejo pri nočni fotografiji, vse posod, ampak pri nočni še posebej je dosti pomemben RAW format, ne JPEG, ker se na doske zgodi, recimo, da je tole čista tema, tole je pa zelo svetlo, imamo zelo velike razlike med temi nekimi hotspoti, ki so pač neka osvetlava mesta, luči, česarkoli, pa temi čist darki oziroma pač temnimi deli, ki so pa v bistvu čista tema. Mi s prostimi očmi tega sploh ne vidimo nič, ne, tako da. In v bistvu to sem navezil z tega, da če v roju fotkaš, je tak možno ovaj dve nas popraviti. Ok. To je tudi kar stara fotka, mislim stara, še iz onega začetka, kar me to sploh dobro tvaril. Tole je moj strana. Tlele je zanimivo to, če sem prej rekel, da te razne zveste, mlečne ceste in to, da polne lune sploh ne smeš imeti, ker te moti je v bistvu pri nočnem volenske oziroma krajini zelo dobrodošla, ker je v bistvu toliko močna luna, je v bistvu kaj en okromen bio reflektor, ki sonce v njega nažiga in meče dol svetlava. Če bi tlele postavil metrski reflektor, pa bi v smeru pred vami bi vas ful bolj žividel, kakor vas dala, ko mi direkt odgovaram to. To očin hoče povedati, da če bolj to potencirate sonce, ki je pač najmočnejši vir, pa luna, ki je ogromna, pa to, ki je svetla, bela, ima zelo veliko moč. Se to sem že povedal danes, ampak pa za krajine ponoc slikati za landscape, pač vidimo, da osvetli čisto vse, gore, vzadje in tole in vse. A je to pol minute? Tole, čak da vem, če še shranjam. Ne, tlej tudi nimam. Dosti jih imam vse for web shranjenih. Ne, to je zihar več kot pol minute. Ne, čakaj, več minute. Ja, recimo, če pogledamo zvezdice, koliko se vidi tle. Ja, so že razmazane. Se prej sem rekel, da je to ena prvih fotk, ko se še malo loviš. Pač to je nič narobe, ne, vsi se očimo. In v bistvu potem bi lahko rekel, da je to kar dve minute, ne, v tokle razmazane zvezdi. Ne vem, danes gledam, ali da so res dolge črte, ali pa da so pike, ne, tako kot domač povem. Ker tole na pol ni najbolj primerno, ampak tle me sam zanimalo, da bo pravilno osvetljen, pač zvezde postiš take, ko so. Tako da je več kot pol minute, sigurno. Tukaj je zanimiva še ta meglica nad mojstrano, ker... Je to rika Sava? Ne, to ni Sava, to je mojstrana. Ja, ampak Sava, meglica, da ne. Misli Sava. Nima veze Sava. Je, v misli Sava, ja. V bistvu je. Je. 100%. Vse isto slika. Ja. Je? No, vse je. Misli Sava. Kakšne, tukaj je dal se konvencu najboljši bolj. Ja, to se pravo, meglica zaradi Save, ja. Včasih se tudi ni Save, pa je meglica. Tako da. No, point je to, da mestna razsvetljava oziroma svetlobna nesnaga se ful lepo včasih potencira v tej meglici, kar je tle nekako boljše spadlo, kot če ne bi bilo tega. Pa še ena zanimivost, mislim zanimivost, tle je pomembe vredna. Če vidite, tle je tole čist malo vijolčno. In to sem jaz stručno sprotovil, da imamo v bistvu na obesko zaključe ena tako mehna leti odica, ki je za posvetiti, se rekel, zdaj pa jaz to polučko. In sem pač cel cajt, ki je bil odprt za klop, svetil tale dva stebra in to je pač ta strokovna osvetlitev kozelca, tako da ni čisto tema. Zdaj pa si mislim, kar si mislim, je pa zanimivo. V bistvu bolj v tem smislu, da lahko v teh
kolikor pol sekundah lahko res delaš čemu, koliko se tom še kasneje povedal, čemu se lahko delaš. Temu se reče light painting oziroma dosvetljevanje z nekimi svetlovnimi veri, ki niso lih fleš ali pa neka lampa za, pač za fotografijo. Ok, pa gremo nazaj na morje. Tole je fotka na leto v eni lučici pomena oziroma lesici. Prej je bil hladen white balance, tlej lih kontra. To ni realna svetlova, to je zelo topo white balance. Sam pač nekako se mi zdel, da sede tukaj. Tlej, kar je nepomembno, ampak zanimivo, to sem pa še kasneje videl, tole je v bistvu zračne linije od obale, ne vem, ene 40 mil, če ne več. In koliko močna je ta svetlova, rumena, ki seka ven, s prostimi očmi, jo v bistvu skoraj ne vidiš. On je snažen, ja. Ampak v tem primeru ga izkoristiš v prid. Tole tle, pa nisem jaz dobeno s baterijo, ampak se v bistvu od nekega kao hotela razsvetlala, ki tudi ni močna, ki je v bistvu sam za terasa razsvetati, ampak je v bistvu 500 metrov oddaljen gost, je toliko svetlil, ne. Tako da, tukaj pa mislim, da imam... Čas. Sam večji. Aha, jaz sem prej stručno tole resizal, da... da se lep žvit in imam zdaj časov. Sam večki. Sam minuto. Bo nas rihtal. Cajt je 1142 sekund. Najlepše ti hvala, ISO 100 F4.5. Lahko gremo na hitr čez. Ali je še kjera taka, kako ga zelo zanima na strojitev, da jih ima. Kje ste mi že vprašali? Recimo, pri mojstrani, ampak gremo mojstrani pogledati. Moj strana F4.5, 120 sekund, no to, kar sem rekel, ja. Tlej pa v bistvu že po zvezdah vidimo, da je dosta daljši čas, ne. Po zvezdah, v bistvu po tej poti, ki jo zariše, v bistvu ne zariše zvezde, zemlja se vrne, zvezde so relativno promenjene. Znači, v bistvu sem še tukaj gledam. Ajde, se zgodi, gremo dalje. Ok. Tole je Dugi otok, Telaščica. V bistvu, Dugi otok, ena marinica, Telaščica, oziroma to je kar nacionalni park, no. Tukaj mislim, da je fine tu dole skako iz teh pečin. Tukaj je zanimiv spet to, ko sem prej govoril. Kada je en požar, v bistvu to, mislim, da Split, ki je spet oddaljen, ne vem koliko mil, kar dosti. Pa zanimivo je to, kako tole poflešati oziroma polučkati. To sem imel že tako, da sem se prebil srednjo, čist sem gore, bil kar podvig. Imel sem pa eno dosti močno baterijo in v bistvu tale del je oddaljen skoraj 700 metrov. Tlej lih ni feelinga, ampak to je kar dost deleč. In če cajt pogledamo, čas je tlej 30 sekund, ja. In v teh 30 sekundah, če hočeš to tako polučkati, je logično, ne, da se moš tukaj drž zadrževati baterijo, kaj tukaj.
tukaj pa nekaj vmes. In na koncu kaj delaš, delaš tak gib, da si takole hiter, pa nazaj in pa, kaj to ponoviš. In ena petič ti rata, no, tako. Pa spet, Mlečna cesta, tole, tole so avioni, to niso kometi. Ali pa so slo kometi, ja. To še zemlja je doskrat se asteroidi, veroma te prišljaki iz vesolja. No. Se klejam plankce, jaz moram še kaj povedati. Ja, tole je vzhodna smer. Če smo prej gledali proti severu, tist nam letal, to je proti severu. Če... To je severnica, ja. In v bistvu to je os vrtenja, tako da to ti povede proti severu. So še prav preverjati, bolj in je res proti severu. Tako da je proti severu. Bolj. Ok, tukaj smo vse povedali. To je v bistvu iz iste pozicije, kaj prej. Cel otok, sem, da sem se sem obrnil, pa da je ta drevo kadro. Sem ga z isto baterijo pol lučkal, sem do, dosti krajšim impulzom, ker je bila zelo močna in ta drevo je dosti bližnji. Tako da moraš hitro kaj prekuraš po domač povedano. Ok. To ne vem, kje slikam. Se nisem mogel spomniti. Point tukaj je samo to, da je obrnen, da je aparat obrnen gor, čisto skor vertikalno na zgor. Čas je zelo dolg, tu približno poprej, tukaj bi sam omenil, da pač za še daljše te poti zvesti, jaz to nisem prakticiral, to dela je Unipel, vse ste videli že na internetu, recimo kakšne slike, ki imaš cel krog. In ni nujno, da čakaš cel dan, da se ti to zariše. Za eno sliko, ki pri digitalnih aparatih je problem, da se pregrevajo, lahko crknejo vmes, pač to ni lih film. In pa tudi osvetlitev bo drugačna, če imaš celo noč odprt, tako da v bistvu delaš nek merch, stacking, kakorkoli, da več takih slik zlepaš skupaj in dobiš pa cele kroge, pač tukaj niso vidni. Da pa se je to delati. Jaz sicer nisem prakticiral, ampak če bo hotel kdo, tako se to dela, da se pač lepi več fotografij, ki so na intervali pofotkane, ne vem, na 10 minut se jih lepi skupaj. Če gremo dalje, to je fotkan v Črni gori, v Paru, mesto Par. No, to je bilo včas naj južnejša jugoslovanska luka, jadranska. To, kar se vidi, je v bistvu šel trajekt njim, ki pele čez v Bari, v Italiji, redna linija. Trajekti so zelo osvetljeni, zmeri imajo, poleg svojih onih navigacijskih luči, imajo še pa lupne, pač so zelo svetli objekti. In tole v bistvu odboj tega. Tole je vir svetlove, ta lisa, to je pa odboj. Melon jasno, koliko je v bistvu močno tudi odboj. Kaj je rekla je hakec, je to, da se te ladje sploh v luki no, zelo počas premikajo in ti zdaj ne veš, koliko bo rabila, če hočeš tako fotka zvezda, da naučiš, da ti klejlo jasno svetlop. Ne? In to je malo loterija, daš pač napajati in držiš, dokler gre mimo. Zdaj pa lahko prej testno fotko narediš, sem ponovat se spet kaj pršo postavil stojala in hočeš ono sliko narediti in itali, tako da je kar malo oceniš, no. Čas in ustrojitev, tukaj je bilo recimo 135 sekund, F4, 5, ISO 100. Glede tega ISO, pač veste, ne, da višji kaj ISO, več je šuma, ampak doskrat skozi se ta šum omenja, v bistvu je, kar je meni še bolj važen, je, da je pač dynamic range, pač dinamični razpon, dost manjši pri večjih ISO vrednostih. Imaš toliko manj lufta, po domač povejam, nižati te highlights, dvigati temne dele, kar pa dost v bistvu počneš pri nočni fotografiji, ker je zelo neenakomerno svetlo in hočeš imeti čim več tega lufta, domač povedam,
za obdelavom. Tako da, to je Črna Gora. Tole je Split. Tlej ni nič, kaj je dost pameten, da se povedati. Mogoče samo to, da ni lih lepo človeku stojanom za hrtom stati, ko slika. Tako, tudi to se ti vas ljubi. Pač narediš fotka drugače. Sicer ta strica ni razburjal, ampak tako malo hecno zgleda. Včasih odpadeš not, da pač sred ljudem stojiš za hrtom stojanom. Če gremo dalje. To je Splitu, nek tak polotok ali park, kaj je Sustigan. To je nastavljal tako, da me je pač enkrat spet malo drugče zvečer, sem vzel bajbot, to so pač te gumenjaki na jahtah. In ta je bil zelo tak fancy, bom rekel, zelo tehnološko napredan, ki je imel navigacijske LED luči, osvetljevanje tal, osvetljevanje GPS-a, globinomer, števce osvetljene, se pravi, cel je bil krvoletna jelka, je bil ta čom, se pravi, full option. In ko sem naredil, postavil stojalo in šel en krok okoli in tako to ostane. In tle je omenil še to, pač temu bi lahko rekel light painting, to, ko sem že preomenil. Ne vem, viri za light painting so lahko, ne vem, baterija, LED baterija, telefon, ogen, sveča, karkoli, v bistvu čisto sebo postili eno svojo unikatno sled, tako da tle ni preliril, pač v unih sekundah, ki je odprt aparat, ko srka svetlava, s čemarkoli boš ti po svetu, bo zabeleženo in vse ima pač nekaj svojo kreativno plat. A si tukaj uporabil daljinski sprožilec, a si pritisnil pa še dol in pa poj nazaj po ugasnil? Če se čist fair povem, tle še nisem imel daljinskega sprožilca in sem vzel iz ver traki in kovanci ga namotil okoli sprožilca in še dol je bolj lepo, tako da ja, čas je tudi znajti, ki treba. Drugač, normalna pot je pa, da imaš pač trigger daljinski sprožilec, da boš nabavljati, našteljaš in ker aparati so omejeni na 30 sekund. V bistvu, še danes ne vem zakaj, v mojem zvrstkaš nevarnosti ali kaj, da se ne pregrevajo. Ne vem, če kdo je to menšen mirator ugotoviti, zakaj so omejeni na maksimum 30 sekund. To je v bistvu malo stran slikan, ki je ona fotka prej. Tle v zadnji se vidi ta moj čolniček, razsvetljen, sem ga skril, ampak si ga vidi. Vidite, da malo izstopajo te štenge, ko sem šel peš dol na hiter, sem svetil še pod nogi in pa zariše takole sled, ki je malo bolj očitna, mislim, malo bolj izstopal, ki od vsega, kar je tam okolo. Ok, zdaj gremo pa čisto na drug konc sveta, to je Malezija, Kuala Lumpur, Petronas Tavas. Ne vem, najboljši poznajte, ste videli ali v televiziji, ali v kakšnih filmih, ali pa če je že bil kdo tam. Kaj je tukaj zanimivo, je to. V bistvu to so vodometi, curki. In tle res nisem vedel, kaj bi naredil, da bi bilo malo bolj zanimivo, ker druge nimaš, ko se postaviti, da čim širšo lečo, da sploh to dobiš noter. Itak je vse krivo zaradi distorzije, ampak pa sem dobil idejo, da poflešam tale curk, na full size se bo želiti in tako nekako frizne tele kapice v zraku. Pa še malo sledi nariše, ker pač letijo. Ne? To je Malezija, Malezija, kako se izgovori. A te kapljice, to si večkrat poflešal ali sam enkrat? To sem sam enkrat poflešal. Ja, se dobro vprašanje,
doskrat, če kakšen tak gibanje, ne vem, flash ima funkcijo stroba, oziroma našteljaš na koliko hercih dela, koliko to seka, daš na najhitrej in dobiš tak strobo efekt in tudi s tistim se da lučkat, ne vem, naštelaš na čim dr časa in peleš okol enega objekta in dobiš v bistvu tak efekt, kot da bi imel, ne vem, več žirov, več flešev, ne. Sam klevih ne moreš tako in okol kaprat, ampak klele pa mislim, da sem sam enkrat, sam en fleš sprožil. Ok, tole je pa, to je Tajska, nek sever Tajske, eno mestece, Paj, tako hipijevsko mestece. To je v bistvu, to je vzhod Lune. In vidimo, da lih železe ven. In kar je pri Luni dosti važno je to, da Luno met v kadru v bistvu ni dober, zato ker je, kot sem že rekel, toliko svetla, da je vse prežgan takoj, zdaj imaš opcijo posebej slikati, pa prilepati gor, ampak to polje spadi, tako kot one kičaste slike, ki imaš, ali pa je celo kar iti na Google, pa je znam lovdati, pa tlele prilepati to veliko doko, ne. To je tudi opcija, samo malo smešno zgleda. Tako da, to je v bistvu vzhod Lune, je dobro narediti tik prejem ven pokuka, da pač nimaš one prežganine, pomagaš si lahko, vidi se tudi od oka, počas ven leze, lahko pač danes imaš pa te aplikacije na telefonu, ali sam sikr, ki ti v bistvu kar na minuto natančno povejo, kdaj bo, kje je ven prišlo, na kjer mesto, ali zvezda, ali luna, ali sonce. Tako da, to se danes kar s tem dela. Tudi, ne vem, pri videoprodukciji, pač človek, ki skrbi za fotko je včasih, vemo, da so vsi, pa še danes kakšni iz starejše generacije, hodijo s temi mini sekstanti okoli s tabelcami, zračunajo pač inklinacijo, kdaj bo, v kjeri uri. In danes imaš to v bistvu telefončko, sicer eni trdijo, da ni natančno, sam v bistvu eno, tako da point je to, da je zelo dobrodošlo za takve zadeve, ko hočeš vedeti, kdaj pa kje bo Luna pokukala vrno, tako da se že prej lahko pripraviš za Moonrise, pač za vzhod Lune. Ok, tole je, ki je že to, no, Laos, Luang Prabang, eno dost, v bistvu, turistično mesto, mislim, oni tisti, ki grejo v Laos, grejo tukaj nemno, jaz sem, ker recimo tole je dost iz potina. To je že bolj nazaj na oni neki turistični poti iz Chiang Raya, čez Laos, dol nazaj v Tajsko. Tle sem jaz spet malo kreativen, ampak sam v delni meri, ne vem, glede kompozicije, po angleš se reče leading lines, da pač ti neka cesta, pot, karkoli odpelje pogled nekam. In lahko se še sprehodeš z lučko, kje z eno, nazaj z drugo, pa mislim, da se s telefonom, ne, to je bilo z lučko, ja. In malo poudariš to linijo, spet nek light painting, tako da si še malo bolj kreativen. To je Bangkok, Tajska, to ni fotkanje stojala, ampak iz roke, ker v bistvu tle sem na lež hotel, da se vidi, da je tale deček nekako oster, tole pa lih toliko razmazam, da pač se vidi to gibanje, da se poudarne, ker je res dost pihal. In v bistvu za ponovat slikati ni obvezno stojala, no, pač tudi krajši časi pa pač nažgeš ISO oziroma blendo, kakor ti objektiv dopušča, odpreš in se da čez lepo slikati, ne. Sam klej bo dosti svetlo, vidimo, da je to mesto, ki mesta so že tako po defaultu po noč bolj svetla, ker se v bistvu vsa ta nesnaga osvetljava odbija od oblakov in nazaj dol, tako da so mesta dosti bolj svetla
pa še okoli vidimo, da je dost luči, pa mislim, da tle je bilo še to svetlen, tako da je vse dost svetlej, kaj nek sred ene narave. Ne, zdaj, ko sem omenil, pač lečo, ki ti dopušča mehno blendo oziroma svetlo blendo z oslonko, tako izpade, kada rabiš za nočno fotografijo nujno drago opremo, se pravi, senzor čim več, dynamic range, full frame, čim manjšo blendo. V bistvu ne rabiš vse se da s cenejšimi, full frame ni potreben, manjša blenda pač navijaš ISO, podaljšaš čas, tudi če pač malo šumi ali kakorkoli temu rečemo, tako kot sem prej rekel, point takih fotk je, ne vem, izgled. In tudi to, kada on se razlaga, zdaj ni nujno, da se pač zdaj naprej samo ponos slikate, ampak če že je nek dopust, nek izgled, je res fino imeti to jalo, ki v bistvu ponoč nekako imamo v glavi, aha, zdaj bomo šli pa, ne vem, na Kanarce in imamo cel dan sliko, ne vem, pol ponoč pa spraviš. V bistvu, kva vse se še skriva v noči, ne, tako bom rekel. In to je nekako danes smiselno, malo prikazati, da če že imate aparate, če vas zanima to, jih dajte še ponoči izkoristiti, pa kjerkoli aparate, res ne vem, da je. Pač, da omogoča daljšo zaklope, da pač neko blenda, zdaj pri kit objektivih je to malo problem, ki pač se lahko se zdaj, čeprav vem, zdaj se to toni že, vsak nov kit objektiv ima že kar malo, je svetlovno malo močnejši. V glavnem, s tistem, kar pač imate, če je DSLR, se da slikati po noč. Stojalo je pa kar obvezno. Ok. Zdaj pa v Benetke. To so Benetke iz Izola di San Giorgio, to je nek otok pred Benetkami. Tukaj sem se znajdel spet pač z eno barko. Heca mi je bilo to, da sem enega dost, bom kar rekel, tečnega lastnika iz Albanije, ki je imel dosti take bizarne ideje in si je želel biti prevezan na ostrov izpred Venecije in sem mu to zrihtal, smo šli na ta otok, se prevezali in ko smo ugotovili, da po deseti se cel otok zbrejen, mi žive duše tukaj in še na pivo ni mogo iti in potem se je ščonom čez vozito malim in tako da, to je zgodba v ozadju. Jaz pa itak pa spet nisem imel kaj bolj pametnega za delati, sem vzel aparat in v bistvu sem hotel iti tale, to spet, to ni trajek, to so pač te vaporeti, ki tam vozijo in sem ga hotel iti in sem imel lih srečo, da sem lih postavil in to je bil v bistvu zadnji, ki je odpel iz tega otoka, tako da. Pa sem še tam stal, da bi naredil boljšo fotko, malo drugače, ni bilo nobenega več, tako da. Evo, je bilo uspešno nekako. Ne vem, glede obdelave, ta luč rdeča je v bistvu že čist na meji, da je prekurjena. Tle sem recimo pač v Lightroomu, kaj ne vem, zdaj nekako, vsaj jaz ga uporabljam, pač rdečka naj čist nižo, da se tole nekako ne skurje, ne spazi, oziroma ne zelo svetle od tega. Evo, to je to. Ta je spet ena kreativna, tole je, to je skradin na Hrvaškem, ne vem, če je že dobil tam, to je tam, kaj je nacionalni park Krka, v bistvu tam, kaj se izliva eno tako mestece na ustju te reke. Ovo sem imel spet viško cajta zvečer in sem hotel v bistvu iti slikati cel skradin iz tele trdnavice, kaj je nad mestom. In pač ni bilo zanimivo, sem rekel, ok, kva še imamo, sem se obrnil okol in pač v ozadju se spet neki odbija neko večje mesto. Tole sem pa spet jaz, ker sem se svetil z baterijo pod noge, pa bo hit skočil sem pa naredil en krop, tako da pride nekaj taj skrat.
zdaj ne vem, nastavitve, 30 sekund F2.8 ISO 250. Malo pozarom na nastavitve, tako da nekaj spomnite, če bo koga zanimali. Kje pa smo, aha, napravljamo. Tole je Oto Prač, Milna, ni bilo bolj pametnega, isto kot prej. In sem najdel tegale hrošče na pol puščenega. V bistvu ni tipična nočna fotka, taka, ki že celo večera posujem. To je v bistvu avto, stojalo, da imam hit nastavite, pogledati. 30 sekund, ampak 30 sekund za to, da sem jo dal časa, ga poflešati. Čist, ne vem, mene 10 bliskov na polno moče to do zadnji. Zato tako izpade, da žari posoto do zadnji. Tlele recimo se celo mene malo vidi, tako sem skakal okoli avta, blisko, tako to rata. Ok, to je spet ena podvodna poprej, tole je Biševo, en majhen otok, malo stran od Visa. Tle sem se znajdel ponoč zato, ker sem mogel pač te klijente moje z jahte pelati. Se hotel nekaj malo fancy en večer in sem jih pelo na Biševsko noč. To je bilo v bistvu na koncu sezone, ki ni nobenega turista, ampak sami domačini iz Visa, ki se ga natočajo, ki kradajo na tem Biševu. In si lahko predstavljate, kakšne je situacija z onimi zelo petičnimi gosti. V bistvu so se imeli čistino, so se ga totalno ne želeli. Jaz sem še pa ta cel tako naslikati. Ok. Tole je nanos. Ni nič kaj dosti povedati. Mogoče to, da tole mi je bilo všeč. Ker v bistvu ta vir svetlove tako meče senco, da je tole v senci, oziroma ni osvetljeno. In izpade, ka, ne vem, kako že pač ne. NASA, sred Slovenije, strelujemo rakete. Tole je Jezersko. Evo, tle se to vidi, ko sem prej razlagal, da je Luna v kadru in izpade kaj sonce, ni nedefinirana. Pa zato, ne vem, če imaš sonce, če proti soncu slikaš, pa ga hočeš imeti v kadru pod dnevu, je dobro, vsi vemo, da če daš blendo na maksimum, oziroma če zapreš na 20, dobiš tako lepo zvezdo, pač prnočni se tega ne moreš prevošati, ker bi lahko tam celo noč čakal. In tole je spet 2.8 in je taka pika prekurjena. No. Mogoče bi bilo boljš, da bi počakal tele oblake, ampak pač se je tako, kot sem prej rekel. Ne. Nobena bo jezen, če je gor skurjena luna. A ja, tle sem da v flešu spodi, oziroma ne, ker šel sem, pač s punca so šla tole izvajati, spomnim, kaj so delali že na Jezerskem sred noči. To so pa neke bakle, ki so nam ostale od njega snemanja in smo išli po kurt malo eksperimentirati. Tako da to je v bistvu ona navijaška, jolična bakla. Tole je spet en eksperiment, to je nek v Idri, to je mostiček, kaže ti si zver, ta je najkrajša reka v Sloveniji. Tudi da je Izal. Ja, a ste iz Idrije, ne? Ja, vse se sliši. Kaj je tlej hecen je to, da sem šel kaj, da bom naredil eno ohe splav nočno fotko, ni se nič videl, tema čista. Sam šum okoli, sem imel pa eno Marelo v avto, ampak to ni ona Marela, neka pro foto, to je čisto večna sponzorska Marela, bele barve. In sem pač od zad flešen proti aparatu hodil in rata to, karkoli že to je, pač tako se vidi. To je v umaku slikan, tukaj sem imel to, pač imaš dvakrat na dan, imaš tist, mislim, nek golden hour je nekaj drugega, ne magic hour, ampak ona svetlova, ki lahko, ki v bistvu še zelo temno, je ni ona svetlova, ampak jo lahko nekak zbalansiraš z eno umetno svetlovo in to je v bistvu tle je zvedan, da se
še zmeri vidi pač dnevna svetlava, ampak tole sloven seka, če poflešaš. V bistvu to ni del nobene nočne fotografije, to se v bistvu uporablja v vsej fotografiji nasploh. No. Po noč je samo malo drugače spada, recimo. V bistvu realno to ni bilo toliko svetlo, je vroženo skoraj čišti stema, sem malo se še svetlikal, poli spada je pač dosti svetlo, kada si jih slikal, ne vem, ob sedmih popoldne polet, ali pa osmih in ne ob, a imam cajt mogoče, zdaj bi se bil, devet zvečer, kaj. To je baterija? To je fleš. A, fleš. Ja, to je fleš, pač, jaz uporabljam Nikon, ki ima fajno možnost dati na 200 mm, ta je SP900, da je res zelo ozik snop in pač se stegneš gor, enkrat stisneš in to je to. Ok, tole je most čezmerno, tlele imamo prej od Novigrada, čeprav vem, bi tle mogla biti slovenska meja. Ni neka zgodba, da se ga je krdel napival, kako že, pa je zamešal dve reke. No, to je pač ta most čez. In kva je to? To je v bistvu stojalo, avto, vse štiri žmigavce, pa se zapeleš men. In pač žmigavci, kaj so, tripalke, kako že, se tako lepo pržigajo in ugašajo, tako pač počasneje, ne odrezamo in zato so take lise razmazane. Pa imamo še vilkat, da ni dolgočasna slika. To je sam šel do spodi, spet visi slika, ne, 100 meter, kar je narobe. Ampak, če se nekak, če imaš neko protivtež, tako bom rekel, no, pa to nisem del nočne fotografije, ampak tudi dnevne, če imaš neko protivtež, v narekovajih, pač čisto je v redu. Tole je Sadar, to je nek projekt, ful dobro, ki ga imajo oni, sam se lo rešil, to so pač... Sam bo to ročno delo reči. A res? Ja. Aha, možno. Tle še delajo, to je... Ja, tle še delajo, ja. A je že cel? Ok. No, ampak ideja je ful dobro, to se fila čez dan, po noče ri, in turiste grejo kam muhe na to luč in hodi kaj gor. Zadarski fotografi. Ja, pa kakšen jest iz kjer koli že sem zlobljeni. Kaj je v bistvu ista scena kot prej, da je bilo še skor dosti tema, ampak pač sredo daljše ekspozicije se podaljša in ta dan, bom rekel, in dosti močno je. Ta luč v bistvu ni tako močna, kot le izgleda, ampak se pač potencira, ker je to dolg odprt, ker še zmeraj pa svetlejša, kakor morje in ljudje in vse. Pa tle je bil, koliko je bil čas, tle je bil 8 sekund, v bistvu doskrat, kaj tudi ni namerno, sploh če tako okoli hodeš in šklocaš in danili cel projekt, ena fotka, in mi v bistvu super izpadalo, da so eni razmazani, eni pa nisem, se pač premjer stavili, tako da je en tak efekt. Ok, tam je ena mojih najljubših, bom rekel, po tej kreativni planti. To je v bistvu, to je malo pod Primošteno, neka Marina Kremik, sem šel peš v Bali. In to je v bistvu fotka sestavljena iz treh različnih fotk, v bistvu iz dveh. Ne, iz treh, pardon. Na eni je flash, na drugi je tale krog, na tretji je pa z baterijo takole potegnem. In sem jih združil, čist tako manualno, pa od ene sem vzel še, sem naredil dosti hladnejši white balance, da imaš ta nek toplo hladno kontrast, da ni vse rdeče, ampak da se recimo te skale pač hladnejše. Tle potegnajo na modro že. Kva je še tle zanimivo, da jaz tle to lučkam, stvarjam, se življam s flešnimi baterijami in se pripeljam in policijski čal.
in me posvetja gor oni. In zdaj ti razlož tej njihovi mornarici, sem se rekel, če radiš ovde, ne? Sred noči. Se ko pa slikam, pa šta ne? Mislim, kaj slikam je sred noči? Pa v bistvu sem jim na hit razložen in se zamahnem. In so šli, tako. Se prepovedan nisem, po moje več čudo zgleda, ker v bistvu, ajde, to je svetilnik, ko označuje vhod v ožino in če ti tle bliskaš z ne vem čem, tako nilih po nekem pomorskem pravu, tako lahko ga zmedem, sicer je bila jasna noč, ampak vem, kaj jih je zmotil, zato so pošli v njim. Ok. To so Dolomiti, pa so Džavo. Vse tle je najbolj očitno, zakaj se je šlo. Tle bom jaz 98 sekund. In ko je zanimivo, to ni kar en random avto, ki šel mem, sem probal in se ni nič videl in se rekel nič. Sem postavil fotič, se rekel punci, ko bom se sosedal v avto, se rekel, ko bom tlele, ti pržgi in čaki, da spelam tole dol in gor. S meglenkom. In zdaj si predstavljate s Ford Mondeo Caravan tole po 98 sekundah, tako. Je kar pošrek, no. Samo vse za fotka. Tako da, če bi bil še boljši avto, še ne bi bilo, ampak je šlo. To je v bistvu samo na drugo stran. Če pa zmanj pa lahko pomagaš, tle, dva, dve potke naredila, nekaj čist. Ja, ne, to je pa ona. Poenostaviš, no, že tako so bila cel dan okol, tudi, ne vem, če tako potuješ pač s partnerjem in si ti čisto temo, ne, ima po moje že malo dost po celo dnevo in če še po noč nadaljuješ, tako probaš čim prej zvesti. Ta je tudi zanimiva, tle je to, ko sem prej omenil, da imaš hiter to prežganino, ker pač ni dobrodošla, če fotkaš v ro, je lahko bolj skensliš, kolikor JV. Mislim, to je jasno, no. Mislim, jaz sem kar, ne bom rekel, pristaš roja, ampak če že daš toliko in toliko za aparat, kolikor ti pomeni, če slikaš v neki kompresiji 8-bitni, si v bistvu vrgu stran cache, ker ne izkoristiš onega senzorja, ki so ga dal not, ampak pač rečeš aparatu, ti odloči, kako bo vse, on zapeče in je konc debatami. Pa roju je tudi to, pač programi gre naprej, znanje gre naprej, če imaš ti v tej obliki shranjeno, ali pa, ne vem, DNG, pač nek digital negativ. Imaš kasnej, ko imaš druge idejo, več znanja, boljši računalnik, boljši monitor, še zmeri šanso nekaj popraviti na isti fotki, v bistvu, ki lahko dost boljši narediš, kakor si prej mislil. No. To je tudi en plus. To je Los Angeles. V bistvu v Ameriki sem bil, bom rekel, poslovno, ampak to govorim zato, ker bil sem tam en mesec pa pol, ne bi pa čakal, da sem dal celo Ameriko čez, ne vem kaj vse videl, nisem mogel, ker smo bili non-stop v Los Angelesu in vse, kar mi ostaje, da sem zvečer delal take hitre izlete in pač enkrat downtown, ker je to enkrat Malibu, enkrat ne vem kaj, ampak vse v radiusu 100 km. In to je v bistvu downtown. In tle, če vidite, pa če si perfekcionist, da tole zelo zmot, da ni cela bajta, pač. In to je v bistvu prva fotka, ko sem postavil, vse je pošrek, ampak tle je pač prišel mem gasilski avto z vsemi možnimi lučmi, ne vem čem, pa sem naštimo bolj škader, ni bilo žive duše, ne avto, ne nič, tako da sem rekel, to je to. In je bolj zanimivo, kakor če vse prosto in pa ni nič. Tako da smo spet nazaj na tistem, kaj se dogaja v teh 30 sekundah.
da pač to izrabiš. To je še ena iz Los Angelesa. Pač ponoč, tudi če ni nekega gibanja, če je čista statika, bolj živi vse, barve pridejo do izraza, ne vem. Čist druga barna schema, ki pod nevo, pač bolj zanimivo. To je Nevada. Iz Los Angelesa sem se en dan prevošil, me je znanc pobral, so šla v Las Vegas za dva dni. Zgodba vzad ta, da smo se ga pač, malo smo ga zažurali, sem zelo pozno ostavljen, se rekel, kaj je videl Grand Canyon, ne vem, koliko je že vožnje, ne dve ure. In kaj se nam je zgodilo, ko so prišla kajak sva, je bil zaprt Grand Canyon. V Ameriko sem šel, vozil sem se z mačkem z avtom, sem prišel do kaj in prišel en officer in rekel, sorry guys, it's closed. In se se lahko vrnila. Kaj ostane, neč slikati po noč. In v bistvu na tej sliki pa bo še ena podobna. Tukaj je Las Vegas oddaljen tako zelo zelo daleč. In zgleda, kaj je sončni vzhod. In znam, da je Las Vegas je eno najsvetlejših mest zaradi vseh lučk. Zdaj, ne vem, lahko bi še na mapo gledati, ampak mislim, da je več kot 100 km te zračne linije. In je v bistvu tokle svetlo. To je pa pol, tukaj bi omenil, da doskrat, če hočeš videti, kje sploh si, narediš eno fotko brez nekih light paintingov, lučk, ne vem česa, da vidiš sploh, kako je vzadje svetlo. No, to je pač polučkana ta del z peslom, na glavnem led svetlova, zelo hladna. Ta del je pa v bistvu kar v avto, so luči požgane in še malo iz desne svet, tako da da ni vse frontalno, da v bistvu spet pomota, ne, ampak čas pomota dobro spade. Ko spet pa ni v nedogled časa, da bi zdaj tam lučkov in tako da, tako je to nastalo. Evo, Idrija, ne, kaj je Sveti Anton? Cerkva Svetega Antona v Idriji. Tle je zanimivo to, da v bistvu vzadite pač ta osvetljava cerkva, je bila dosti megleno in v bistvu megla, ne vem, če gledate kakšne CSI filme, kriminalke, ko leti detektiv z baterijo in imajo kar žarke tiste baterije. V bistvu ti megle ne vidiš, ne, ampak to je vse tako naredno, da pač nek vir svetlove oziroma žark od svetlove se ne bo videl, če ni v zraku, ne, če ni enih delcev, megle, rose, česarkoli. In to je v bistvu isti efekt, ki se uporablja ali pri fotografiji ali pa pri videografiji za ta efekt, da vidiš žark od baterije. In to je v bistvu megla v tem primeru, zato so taki žarki na gor. Znač, Idrija. To je Praga. Tukaj bi sam to omenil, ki sem že danes, pač RAW format. Tukaj v bistvu fotkaš proti ne vem koliko zelo močnih svetlovnih verov. In če ne bi tukaj zabil teh highlightsov dol, bi bilo to, bi vse crčali, sploh ta okna ne bi imela oblike. Ne. In v bistvu teh hiše, teh temnih delov ne bi videl. Ne. Tako da tukaj je spet ta primer, da je dosti nujno pač slikati v takvom formatu, kot je mogoče pol še dosti ven potegniti. Pa še ena iz Prage, to je nek čovn, spet, tako kot smo živeli. To je tudi Praga. To je pač podzemna železnica, tle je prišel vlak, oziroma ta podzemni vlak. Kaj je bilo pa tle? Tle so me pa v bistvu ujeli policaji, ker sem slikal pod stojanom. Spet sem pač, se nisem nik zavejal, mogoče to malo čudno izpade, če ti slikaš nekaj, kar na prvi pogled ni zanimivo. In je bilo dosti resen problem, ker pač imajo postrejno varnost, sploh po eni uri in vsi sumljiv s stojanom in s pač nekim profesionalnim aparatom. In če ne bi bilo kolega, ker je v bistvu živel tam 10 let in je pač govori češko, tako kot oni,
Jaz sem se pač ne bom generiral, tam novo turist, kada še angličko znam, on me je ven zvlekel, ampak so zelo, zelo zakomplicirali, kva jaz tam delam, tako je bilo že na tem, da me odpeljajo na postajo zaradi te fotke, tako da. Stojalo je lahko kar tako, ne razumejo vsi, no, zakaj si ti tam nek kvazi umetnik, ali kaj ko si. Ne, zdaj tako obdelalo, ne. Vse so obdelane, ker so vse role slikane. Ne pa retuširane. Mogoče, kje sem tudi kaj odkloniral, dodal, ampak to samo zato, da ne moti, da ni, ne vem, če ti tam, če imaš tam neko štango ali pa karkoli, ali da daš stran. Je pa obdelana, pač white balance je popravljen, mislim, da sem tlele te rdeče povdaril, da niso bile toliko vidne, koja je tle še perspektiva popravljena, ker tole je fotka na 14, na 14 mm in če ne bi perspektive popravljal, bi bilo tole čist krivo. Ne? Tako da to se pa zrihta pol obdela, ne vem, detalje rob, ravn, da ne visi, da pač neka taka obdelava, da izpade, tako kar, pač, da ni te distorzije odlečeno, ker nekak men najljubša za vse te eksperimente, pa to je 24 Nikona, pa se že ve, da je huda leča, res je dobra, tudi na 2.8 je ostra, pa res dosti zajameš pa ta efekt, ko ti nekaj pride v kader, je to bolj povdarjen, zato ker pač zaroči razgokota. Če bi bil ožje, bi bilo to sam, bi se tle začel, recimo. No in posledica je tudi ta obdelava, pač perspective control, oziroma da popraviš to distorzijo, kakor koži. Ok, tu je Maroko, tu je fotkan z roke, kratek cajt, čist normalen. Aha, tle tudi nimam, ampak je, zelo kratek cajt, ne, 80, se pravi, ko, o, ena proti 80. 81. To. Blenda 1.4, dosti velik ISO in pač vse čas tudi hočeš, da ni vse razmazan, vse, če ti to optika omogoča, če ti aparat omogoča, zakaj pa ne, mislim, pač to narediš drug. Razlog je pa to, če bi ti v Marakešu, v Maroku postavil svetle z vsem, ne bi prišli policaj, ampak bi prišlo, ne vem, 10 turistov, mister, uno to kupi, buy, demi cash in je v bistvu, to je 50 mm skoleča, ki je zelo mehna, zelo priročna in nekak nisi toliko očitan. In tudi po dnevu sem opazil, da sam 50 mm skoleča lahko slikam nemoteno, ker so res, res najbolj tečni. Ok. To je pa Maroko, Mercuga, to je v bistvu rob, Sahar. Tukaj sem šel kot, čist kot turist, jahat kamele, pa jahaš na nek ta kemp, plan je v bistvu, da prespiš v teh šotorih, ješ njihovo hrano, poslušaš njihovo glasbo, se zbudiš in greš gledat sončni vzhod. To je uraden plan, sam meni valjda takoj, pa nisem že prejšnjo noc spavil, ne vem zakaj že, ko so pač skos na poti po 200 km na dan. Čist matram in v bistvu takoj, ko je bila noč, je meni sam to delal, kako zdaj čim bolj slikati. In ko so vsi zaspali, so se že tresel na posle, se rekel, ma nisem jaz prišel v Saharo, eno noč mu tle, da ne bom še slikati. In pa sem šel sred noči šetati okoli po tej Sahari in slikati. No, to je v bistvu še v tem kempu, to je od zadnje po flešan s flešan, na manual pa od spredi malo popentan z peclom, pecel na glavna lučka. To je tako nastavljeno. To je en od teh kamelih vodičev, berberov, mogoče ne lih v tem kontekstu fotka, ki že cel večer govorimo,
ampak spet ena štira blenda je isto, ne vem, 3200, dve sveče, pa od zadej so še nekaj probavo, ampak pač tole je od pesma v zadej. Bolje tole, kar je spredi važno. Dve sveče v spoti, tukaj je ena, pa tukaj je ena. Pač po noč, da je še nekako v kontekstu te sahre. Ta je dosti zanimiva. To je v bistvu spet 30 sekund in tega nisem nič prosil, da je tako, ampak je dejansko več molil, ne, tam je islam, neka večerna molitev in pač toliko so primer do 30 sekundah ni trzno. Tle bi pa omenil, pa v bistvu bilo še prej, ampak bom tle, a se videl, tele pikce, tole. To je v bistvu neljuba napaka, ampak tle nisem imel druge opcije, ker sem pač videl sceno in hitro raztekl, ok, in sem imel sam eno fotko šanso, ki je pač pol on že čel. In to je v bistvu noise, to je šum, tak poseben, ki se zgodi zaradi dolgih ekspozicij. Zdaj, to ukint pač aparat ima ta long exposure, noise reduction, to je ena opcija. Kaj v bistvu aparat naredi, je to, da ko ti narediš eno sliko, če boš to vklopljen aparat, zapre zaklop in narediš še eno fotko čiste teme, izloči šum, ki je v bistvu isti kot prej in ga odračuna od fotke. Ampak kaj minus je to, da zmeri, ko narediš fotko, fotografijo, moš čakati še 30 sekund, da on še to sprocesira in potem dalje. Tako da se tega izogneš, pač narediš par testnih fotografij, lahko tudi na ISO 6000, kakor ti omogoča, samo da vidiš kadar, da vidiš, kje si, ker svetlava je dosti podobna. Pa pač narediš sam eno tako. Druga varianta je pa še to, da v bistvu ti sam narediš dark frame, si ga shraniš, ampak pa moš imeti skozi pač primer stojalo. Narediš več fotk in ga pol naneseš in pač s programom odstraniš ta šum iz fotke, ki si jo sam naredil, v bistvu tamne fotke. Tako da, v bistvu se kar pojavlja. Pa imam občutek, da ne vem, novejši, ko so aparati, večjo, ko imajo resolucijo, manjši, ko so piksli, bolje to prisotno. Pa čeprav je senzor super drag in dober, to je kar dosti. Recimo, tukaj govorimo o D800 aparatu, ki je pač marijski senzor, ima zelo velika resolucija in posledica so mehni piksli in vse, kar zraven spada, sicer ne. Šuma kar v letu popetena, ampak ta nočna šuma je pa kar močna, tako da se moraš to upoštevati. To so spet te barberi, te kamele vodiči. Tukaj je 1-6 sekund zaklopa. To je del tega šova, kot je oni to etno glasbo pretvajajo, ampak mislim, da tukaj so se ga že kar fajno brglali, so kar neki sedeli, mi jih tak nismo razumeli, malo bobnali. Ampak to je pač etno glasba. Sam fotka je pa cool, ko so res v elementu. Tako, ko se rekel, stojala. Tukaj gore sveča. Uporabil sem pa še flash, ko sem ga držal v roki. Takole, malo višji, pa gore sem dal pač filter, oranžen filter, warm filter, da nekako se sklapa s white balance od sveče, da ni recimo tukaj je sveča rumena, to pa vse plavo pol od fleša, tako da to so se tako lotov. Vse to dobiš zraven, tiste, kaj so, folice majhne, plava, oranžna, tleva oranžna. To je še kar sahara. To je že v ene treh zjutraj, ko so vsi spali, sem splezal na to pečino. Lest po pečinah je zelo težko, če je visoka 100 metrov, je to krat 3, ker se odera. Zanimivo je pa to, da stojalo tako res dobro stoji v pesku, ko ga enkrat postaviš, se ne premakne. Res tako zanimiv efekt, ko bi pričakoval drugače, da bo to vse majalo. Tukaj
Tukaj je spet ta scena z Luno, ki je prežgana, pa kaj da malo so vlake rešili. Je pa ta fotka, ko smo prej obdelali, pa kar dosti obdelana. Dve ekspozicije, ko sem hotel med ta pesek. Selektivno šarpane tele zvezde, pa te vlake, še malo drugač. Tukaj je zabiti highlights, malo dvigneni, pač malo dvigneni črnine. Ma še rezerve, ampak ob treh zjutraj, po treh neha, koliko je bilo to to drugač. Mi je pa kar ljuba ta fotka. Ok, zdaj pa čist kontra, na mraz. To je pokljukan, to je maje vaša vajta. Ne? Neče reči, da je od cirkve. Ah, ok. Vaša o TNP smislu, Triglavski narod, se bi to samo tebe zvedel. Tole je, to smo šli na en zimski trekking, nočno krpanje, bilo je res v redu in itak, jaz sem podredil cel izlet, pač vse sem jaz skoč čakal in v bistvu sem po meter snega gazo s ful opremo, pa veste, da Nikon, vse kar je dobrega, je dvakrat težje kak ena, pa še stojala. No in to je začetek poti, zanimivo je to, da je tole polučka z neko baterijo, ki stane 10 evrov iz Kitajske, ki je kolega naročil, ima pa tak zoom, da na 100 metrov ti nariše 5 metrski kvadrat, tako, kar je ful zanimivo, priročno za tole. To je pa druga opcija te fotografije, ki pa v bistvu, ja, je boljša, je boljša, ali pa ni, nima veze. Ampak kaj je point tle, je da je pač prišel en avto, sredno či se najde nekdo za avtom, kar najprej misliš, fuck ne, zdaj mi je pa pokvaril celo situacijo, pa pa vidiš, da je čist lepo tlele malo porisal in kaj moš narediti, edin, da tik preden prije, tako kot pri Luni, preden prije iz tega vogla tlele, moš samo gasiti, da ti ne pržge, ker je spet problem, mislim problem, pač ni lepo, no? Ker kar je pržgan, vemo, da je ni več podatka, je pržgano, pržgano in ti tudi rovni ti nič ne pomaga. Edin, če greš kaj čačkati, pa klonati. Ok, to je ta ista vaša hiška, ne? Tle bi omenil sam to, prej sem govoril ono lens correction, tle ga pa nisem uporabil, pač da je tako malo bolj odkačeno, da vse je po strani. Ampak kolikor ti 14 mm malo gor brneš, bo vse na proti vrhu na noc utegnil. Tako da višji, ki greš, bolj bo nagnjen, če hočeš popravljati, boš pol več resolucije in več fotke zgubil. Pač, če bi hotel te drevese ravnati, bi v bistvu klenega odrezal, če tako odolko sklepam. Potem smo šli dalje, to je čist simpel, mogoče ta toplo-hladno efekt, ki je vse plavo, kučica not je topla, tle je to zanimivo. Pa dalje, to je pač kolega se prostovoljno javo, če je 30 sekund, ne, on je molo v safari, on je tle molo, ampak je bil primer kakamen. In v bistvu s tem nekako prelisičiš to, da je v bistvu pač senzor zajemal 30 sekund svetlobe, ne? Ker nekako človek tak nek efekt ima, kada je to pač bila naravna svetlobe, čeprav je čist nočno v bistvu. To je luna, pa to je flare. Pač napaka, objektiva, fle, spade kot kar, pač. Ja, to je en, tole mislim, da je en del temavega voza. Sam je zelo na robo že, je že dost razmazal, čas je bil dobro, tako da ni najlepši. To je pa luna, ja, to je čist luna. Ja, ampak se pravim,
idealno ni se zvezde fotkat, se pa videl, pa če je zelo spucan zrak, kaj smo v bistvu prav temperali, to je bil letos je bilo dosti naga in sem prav spremljal vreme in je tri dni padal, je obrnil na severnik in mi smo takrat šli tisto noč. In zmeri po padavinah je nebo toliko spucano, nima nekih delcev, da v bistvu luna tudi ne, nimaš čem motiti, ker v bistvu luna sama v bistvu ne zakriva zvezd, zakriva v bistvu odboj lunine svetlove v teh delcih, ki so v atmosferi. Ja, mislim, pač odboj. Delci se bolj vidijo, kot zvezde, tako bom rekel. In če ne bo čisto jasno, ponovno se to zgodi po padavinah, obrne na severnik in spuca, ne bo, ne vem, po dnevu res močno sonce, ker polarizator najboljš dela, ker ne bo čist plavo. Ponoči je pa v bistvu isti efekt, tako da, ja, prej sem rekel, da se ne vidi, v bistvu se popravljam, če je čisto nebo, se čisto dobro zvezde videl. Bi se pa dosti boljši, če ne bi bilo luna v kadru, to je pa dejstvo. Tako da to je luna, ja. Kar, sem kar zihar, da je nekaj drugo. Kaj smo šli dalje, tole, ker spet smo malo poručka, pa spet neka pot odpele, pač čist zaradi kompozicije. Tlej sem pa malo golfal, ona zva stavila primer in v originalu je bilo tole vse prežgano. Pač ni bilo ene definicije, ni bilo plakov, ni bilo te oranžne barve, ki malo kontrirajo te plavi. In sem naredil pol še eno z dost krajšim zaklopom in zdaj nisem neki fan HDR-a oziroma onega mappinga ali kakorkoli, kateri računalnik zračuna, kaj je svetlo, kaj ni, to zlepo eno dost nerealno fotko in to lahko če simpel rešiš. Vzameš temnejšo sliko, odrežeš, fitar, prelepaš, zglufaš in to je tak primer, ko sem prej rekel, da samo obdelam, je to tretošera, pač ena majhna golfija. Ok, pa smo prišli na naš cilj, ena kočica nad tole Bohinjska Bistrca, to v bistvu se pravi proti jugu, to je ta rob Pokljuke. In pač tist, ko sem prej govoril, da se od oblakov dobro reflektiraš, še boljše, če si pa na vrh. In v bistvu, tukaj sem bolje izvedel še nekaj. Tist je bila samo ena fotka, prej sem šel spati, sem postal aparat gor, da pač sam dela timelapse in je naredil tako da. To je, mislim, da ene 5 ur na 30 sekund, 30 sekund zaklopa, pa 10 sekund pauze, pa novih 30 sekund in to je pač ponavljal. Zdaj, v bistvu ne vem, jaz nisem lih nek timelapse ekspert, to se drugače dela, drugače se fotka v rolju, se resajza, se da v nek program, jaz sem to kar uporabil v bistvu funkcijo aparata, da me je to skrb zlepo in tehnično ni čisto ono perfektno, ampak pač greš spat. Spustiš, da aparat dela svoje. Koliko je ura? A je še top? Se mi da očistim. Noč, v bistvu, kaj je fotke, to to? Še nekaj bom pokazal. Ne vem, se smo dali tam eno moj opis. Za band Torl smo naredili en videospot. Ne bom zdaj celega videospota kazal, si ga lahko pogledate na YouTube, Torl, Try, se imenuje. Ampak fora je bila to, ker že cel večer govorim o stojalu, o dolgem zaklopu, pa o light paintingu. Da smo šli tukaj delati stop motion,
To, se, to je pač tehnika, ne vem, včasih risanke tako dela. Plastelin, pa eno figurco, pa premaknil, pa novo fotko premaknil. Mi smo šli tle delati v bistvu spot iz cirka 3000 fotk, ki je bila čisto vsaka narejena pač 100 tehnikov. Ene, od 5 pa do 20 sekund zaklopa nekaj po light painta. Te pač člani benda so eno pozo nastavili, smo šli na drugo fotko, no light painting, nova poza. In v bistvu to izpade pol tako. To je ena scena. Samo več. Recimo, to je samo ena fotka. Oni so sedeli okoli. Tale je pač asistent, no, oziroma kolega, ki je imel čez to lučkanje. Tole je sled novoletnih lučk, zvitih v klopčič. In on je bil tukaj, pa sem ga odkloniral in imel kakor neko ribiško palco, tle gor in nalak so to dol, ta svežen teh lučk in jih je vrtel nad to mizo. Jaz sem imel pa še flash od zgori na dole smeren, da je v bistvu na koncu vsega zaklopa, second curtain, še posvetljiv scena. In pogreš fotka za fotko, to je vsaka fotka, pač po novi vaja mi pride to van. Nekaj tazga začne se tako. In pride tak, taka povezana situacija, ne? Če ti sam večkaj znamo, tako da bi bilo. Pač risanka, tako ko so včas ročno delali z listi, je to isti efekt. Tako da, to je pa to. Jaz moram reči, da se za vsako predavanje doma resno pripravljam, kao vse mu vprašam po svojih izkustih. Ja, seveda sem pa že čist hlipal. Ja, zato, ker sem vsi do zdaj so se po dobro pripravljali, da so v bistvu vse povedali, kar sem isto vprašal. Edino to sem opazil, da koliko po dnevu je na bo bolj fajn, če so oblaki gori tudi pri nočni fotografiji. So mi veliko bolj všeč tiste, ki so še pač genialnika še neba z oblaki, da ni pač prazno nebo, razen ker so zvezde. Ja, oblaki se razvlečejo, ne, pač spustijo sled svoje, nekje bolj, nekje manj. Najbolj se razvleče, če se osvetljajo do spodje, pa je bodo zgore, no ne. Tako da, v bistvu je, se ne vem, kjer je tak tipičen primer. Klesa, kar dosti razvleče. Ja, pa tisti. No, klesa je nekaj bil severni, ki je dosti močno opihal in jih je toliko razvlekel. Tako da je pač dinamika, tako kot smo štarte rekel, časovna komponenta, kar se zgodi, se tudi vidi na fotki. Ne, a še kaj tazga, sej, moj, povedal sem kar vse. Če nam dobro še kakšno vprašanje. Znači, pa bo kar naslednjič stojalo, salo pa delati. Ja, najlepše hvala isto še enkrat. Ja, hvala vam, ko ste prišli, ne, ko ste gotovi.